kako lahko tudi vi zaslužite vsaj 100 evrov profita na dan s kriptovalutami, to hitreje. In to tako, da uporabite denar drugih ljudi. Sem Reni Marković in na ekskluzivno povabilo Žana Nekrepa bi vam rad pokazal, kako lahko zaslužite s kriptovalutami, tudi če uporabite denar drugih. Kliknite spodaj in se prijavite na brezplačni webinar.